Lunch was in Jerebu kam gremo. Ti to fondo. Exactly, tu ti je maš roko. Hungary. Budimpešta. Je pa bilo čist za las. Dobar. Pa gremo Budimpešta. Ja pa Budimpešta. E, dej, klikaj, ko je pa kamero žgi. Žan, v redu je. Ni v redu. Itak da je. Zasrali smo. Svali smo žan vlake. In zdaj ne moram priti do Mađarske oziroma biti v enem mađarskem mestu, ker pač gremo v Budimpešto, ker pač ne bomo jeli vlaka na Mađarskem. In zdaj bom bili, so primoram biti še v Sloveniji čez noč. Fucking idiota. Sej sem vama lektorata majkini. No, tudi debil pa unke za kamero sta v zidanem mostu zafukala vlake in sta na mestna Intercity šla na lokalnega in sta pol svalila regionalni vlak do Hodoša, ki bi nas prav cajt pripelil do Hodoša, da bi lahko pol šli z tega mesta, pol do Budimpešte in smo pač obvesli svalili in zdaj je plan tak, nahajamo se v Ormožu. Smo se malo lovili, jaz sem šel do Murske, ona dva sta bila v Ormožu, sem šel nazaj v Ormož, zdaj gremo nazaj do Murske. In bomo pol šli v Murski v Meka, špilat Monopoli z employee, kak je to, zaposlenimi tam. Do polnoči in pol do treh zjutri bomo bili na železniški postaji Murska Sobota in pol gremo do Hodoša in pol gremo od Hodoša do tega mesta spet in pol iz tega mesta gremo do Budimpešte. In pridemo v 11. do povdne v Budimpešto. V 11. do povdne v Budimpešto. Juhu. Zdaj sem prišli v McDonald's, kjer smo v Murski Soboti. Tih imamo preživeli naslednjih 2 ure in pol, pač maj bomo špirali do Monopolija. Maj bomo jedli na vsakoj tog cajta, mislim. Dejmo start. Zdaj bomo pa Monopoli igrali sred Meka v Murski Soboti. Povej, Žan. Ja, noč, ne, zdaj se je pa videl, kjer je najjače v fucking Monopolijo, ker tole je pač malo. Igra se je preobrn na največji klošar je pol zmagil. Tule gor, ne, so miljončki. Kot je obljubila Burja, ni nikoli pozabila, da je bila nekoč cestna svetilka. Kaj delamo? Čakamo na vlak in od Hans Christiana Andersena risanka nam krajšuje čas. Tako. Dobar, zdaj nas je, kaj je to, strojevodja, spustil gor na vlak uro pa pol prej in zdaj smo na vlakcu uro pa pol prej. Spančkamo. Zdaj smo prišli do... Zdaj smo prišli do... Zalege Berset. To je nek mađarski naš pač predstop, tu igramo kartku. Pa najprej izvedi, kam da pak moramo jeti na kjer vlak, da bude pešta. Pa smrdi kak kuga tukaj. Smrdi pa tako... Smrdi pa fucking parmezan. Tako, res za kubon. Vede? Zarežemo, stari nove. Zdaj gremo pa karte kupiti. Glavno, zdaj smo prišli na Intercity njihov. Zdaj smo se tukaj ustalili, zdaj ta vlak pride direkt do Budimpešte. Je pa tako ful, mislim, ful je dobro, iskreno, pač pokaži, Jan. Dobimo takle svoj kupe. Mislim, to je v naših špekulacijah, na koncu nas bojo nagnali tja za ono klošare. Ja, verjetno. Zdaj pa moram znajti. Zdaj pa na tramvaj številka 17 od KFC-ja. Se ti reči, ne znam kadr. Pa v apartma.
se razportirat. Spat. Mislim, Žanči gre spat. Ne, ne, ne. Mi je na raba spa, jaz se li ne spa, jaz se spal 10 minut. Kdo rabi že spanje v življenju? Ali jaz da rabim tukaj doli? Ali jaz? Fc je krvala doma sljubka, fc. Zaslužili smo si, fantje. Majte. Prvi smo varni v Budimpešti po 200 urih. Zdaj pa, jes, puste nas zdaj. Ok, mi smo zdaj tu. Da prijemo do našega stanovanja. Dva. Sedem. O. O, prvo. No way. Ja pa če ni. Kva? O. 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 Okay. Okay. O. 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 Ja, zdaj gremo malo krok. Verjetno do parlamenta, malo poslikat. Mogoče bomo pa še počakali za kak long exposure. V glavnem, fajn se bomo imeli. Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat in the crowd and I think we all die. Her just perfect, yeah, she's beautiful. S tem zaključujemo današnji dan, ko pač smo že vsi zmatrani in bomo se malo še odklopili in pač brez kamere pa tega. Šli bomo štracuno nabaviti stvari, pač hrano pa to. Bomo šli mogoče kje v Starbucks, ampak v bistvu je tudi za današnji dan. Jutr pa pač bomo, kakor smo vsi spočili, bomo malo bolj se vse ogledali, poslikali, posneli, tako da sino jutr. Zdravljaj smo se pripravljali do sem, tudi dobili smo ta kazen za plašati, ko pač nismo kupili karte z trame, ko nismo vedeli, kje se to smo kupili. In smo dali 30 evrov za en prazen šit. Zdaj pa, pravim tak, zdaj gremo, zdaj smo prišli do parlamenta s tramvajem, od parlamenta gremo pa do te tržnice, najboljše, mislim, te velike tržnice v Budimpešti peš. Ker pač tam je ta, so te štanti pa tako stiri pač v teh ulicah. V tem bomo šli pa čez most, čez Donavo, do enega kipa, razgleda, pač pa pol tako rogo bomo v bistvu naredili. No, vse bo tudi tako se videl, no, tako da. Ja, ni ta dohod. Nace, ko je si videl? Kodak. Kodak. Če, ima, ne? Tu je, ne. Zdaj sem prišel do te slavne tržnice v Budimpešti. Zdaj sem jutri pogledati, kak je imajo, če je kaj pametnega za kupiti, kak spomink. Pa tako malo te klobase tu, ker pač se tukaj itak na Mađarskem ful poznan. Tako da kr.
hrana ni tukaj, ni Denis tam. Kaj je? Na film slika. For free, sir. For free, sir. Good, good, good. A znamo profesorci, da umetno smo slikati. Zdoba. Ja, da bo videla, da smo šli malo gotike pogledati. Še radi. A to je gotika? Ja, ne vidiš, ti špičaš ti stolpi, potem imamo tam vitraže v obliki rož, kot lahko vidimo. Ja. Pa taki špičasti, šilasti oboki so nad, okay, ja, ja. Nad temi okni. To je definitivno gotski stil gradnje. Zdaj gremo na metro, pa pač do bazilike. Prvič sem bolal z vlakom, pa pač podzemno, najrši od vidva. Razno postojnski jam sem zašel. Ampak to ni isto, ko metro, lol. Zdaj prvi smo na Langoš, to je njihova tradicionalna jed. Tako da zdaj bo tega še nista jedla, da bo ta proba. Tako da, dobro tek. Oj, dobro. Tako je, dobro, ne? Amazing. Pop. Sam potica še kar preladoje. Shout out to Papi Langoš. Ok, zdaj smo bolj ko ne končali dan. Dan. Šli bomo nekaj pojest, verjetno. Pol bomo šli pa še malo par long exposure narediti. To pa pol verjetno to za izlet, tak da. Tako zdaj bomo pa probali narediti nekega knock-off KFC piščanca. Pa da vidimo, če nam rata. Tu je prvič, kar pravamo od nas ta, ta šans, kukar je iz KFC. Tako da ja, zagrab ga. Domač KFC zdaj. Ja. Tako je fulje krispi, fuck. Fuck. Oh. Oh my god. Tri. Tak, čin. Tri, štir. Oh my. Oh fuck. Oh. Oh my fucking god. To je tak crunchy. To je dober. Buš koliko KFC je. 100%. Tudi tu. Bolje crunchy. Pa bolje juicy. To je to za naš vlog. Če vam je bil ta video všeč, lahko dajte en like. Pa lahko se tudi naročite na ta kanal. Tako, ja.